Pozdravljeni, moje drage, pozdravljeni, moj dragi, kako kaj danes uživate svoje življenje, napolno ste tako, da ste v polnosti, ste pristni, izražate to ljubezen, ki jo imate v srcu, tudi na zven. Danes je važno, da še bolj zasijete v vsem svojem sijaju, da še bolj pokažete to ljubezen, to srčnost, edinstvenost, tudi na zven, izrazite se v polnosti in pristnosti. Danes pa beremo skupaj knjigo Tečaj čudežev in danes je naša 313. lekcija. Zdaj naj pride k meni nova zaznava. Oče, je vizija, ki prav vse vidi brezgrešno, tako da strahu ni več. Tja, kjer je bil prej, pa je povabljena ljubezen. Ljubezen pa pride, kamor je povabljena. Ta vizija je tvoj dar. Kristusove oči vidijo svet, ki mu je odpuščeno. V njegovem pogledu so vsi njegovi grehi odpuščeni. Saj on v ničemer, kar pogleda, ne vidi nobenega greha. Naj zdaj pride k meni njegova resnična zaznava, da se bom lahko prebudil iz sna greha in zagledal svojo brezgrešnost, ki si jo ti ohranil povsem neomadeževano, na oltarju svojem svetemu, sinu, jaz, s katerim bi se zdaj rad identificiral. Naj danes drug drugega zagledava v Kristusovem pogledu, kako čudovita sva, kako sveta in kako ljubeča. Brat, pridi in pridruži se mi danes, ko se združiva, rešiva svet. Kaj ti v najni viziji postane tako svet, kot je luč v naju. 313. lekcija. Zdaj naj pride k meni nova zaznava. Tako, moje drage, moji dragi, to je bila današnja lekcija. Želim vam čudovit dan. Sledite svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell. Sledite svojemu srcu, delajte še več tega, kar vas res, res, res veseli. Lep, čudovit, izjemen, pristen dan. Adiós, chao.